v današnjem lahko bo jih malo drugače od ostalih, ne bo te stavta, tudi Andraž ne bo zraven. Jaz se bom lotil fičev, tako mu moram za mene tule pa akumulator. Akumulator je sicer isti, ampak sem ga dal sem na filet, ki se je sprazno, oziroma avto je neparkat zakašljal, kum je ožgal, tako da jaz mislim, da je tu. Upam, da mi je vse to rata. Ena izmed boljših lastnost fičev to je tale, da načeloma ne rabiš lih veliko stvari, da je kaj sam zamenaš. Tukaj imamo akumulator, ki sem ga dal filet čez noč, ule, kar mi je še ostalo od prejšnjič, pa ključi. Zdaj je ena bolj važnih stvari, kadar odklapljate pa preklapljate akumulatorje tale, da pri odklapljeno akumulatorja najprej se lotite minusa, pa kariste kontra, se pravi, ko gledate nazaj, se pa najprej lotite plusa, da ne tvihate kakšnega kratkega stika, da bi kaj skurili ali pa stvrli. To je kar pomembno. Da zdaj dama najprej plus in na koncu še minus. Zdaj pa pridem mi ta stvar zapakirama, je fajn probati, če res už je. Ker če ne, je bilo to reze brez veze. Zdaj pa v bistvu akumulator sem še fiksirana s taka pina, seveda po meri narejena za fičelta, ampak kusam lesa, da se pač tale pokropol ne bi sam premikala. Zelo elegantna rešitev se nam zdi. Krovček. Pokrov v bistvu. Evo, za ena stvar je narejena, akumulator smo dali noter. Čisto tako za mim gredi. Tule je rezervoar bencina. Tukaj noter gre je rezervna guma, ki je zdaj trenutno na strih. Porišena podloha, pa itak turbica za rodje. Mislim, ne turbica. V redu turba je. Ta voda ni zame, ampak je za fičeta. Evo, zdaj prva stvar sem naredil, zamenil sem akumulator. Zdaj pridem se lotu menave ole, mora avto lih neki cajta biti užgan, se pravi, da se ole se greje, da bojemo lažji pretok oziroma boljši pretok. V tem cajtu, ko se bo pa fičko segrival, pa lahko je več pojemo tistemu olju. Vse ni nič posebeno, a sem jih malo takih od oldtimerskih karakteristik ima. Zdaj posebnost tega vintage olja je tale, da ima večja vsebnost cinka, je bolj primeren za tele stare mašine, se pravi za tele nove in starejše starodobnike, kar pomeni, da dela bolj oziroma bolje pod kakšno visoko temperaturo, vali se manj obrabljajo oziroma jih tudi bolj zaščiti tole olje, nizka stopnja izparevanja oziroma manjša izguba olja tak na dolgi rok. Skratka ima neke pozitivne lastnosti, čeprav jaz priznam, nisem kakšen ekspert za olje ali pa nasplošno za kakšna taka tehnika. Nekaj mi ga ostalo še od prejšnjim, sem pa naročil tudi nova doza, se pravi, gre praktično za enako olje, najprej bom porabil tega. Se ne vem, kakšne pol litra ali pa litra ga je še. Tukaj je pa nova 5 litrska kantica. Torej, jaz kakšen mojster za kakšna taka mehanična popravila nisem, tako da olje pa še kakšne take malenkosti so nekak edina stvar, ki jih lahko sam zamenam. Bo pa na tem fičotu še precej dela to poletje, se pravi moram malo ne lih zameniti, ampak prehlijati, malo pobrusiti žlajfe, pa še manšeta menjalnika moram zameniti, ker mi tam olje puše, kar vem že kar en cajt, je pa res ene stvari za fičote kar težko da biti. To! To je pa čudo stare tehnologije. Evo, tukaj spode, tale ročka tam, tule je ročni gas, kar pa mi ne lahko gas reguliram tudi tukaj.
tu je praktično kot kaj še današnji tempomat. Zdaj pa dejme nazaj v boksi, da zamenamo to olje. Ena slaba stvar te naše garaže je tale, da nikoli nimamo ta pravega orodja, tako da treba zmeri na nek način improvizirati. Znajdi se pač. Ok, zdaj kar moram narediti je tole, da tale čep tukaj očraufam in to načeloma tu. Vse sliši se predvsem enostavno, bomo malo vedeli, če je tudi res, tako. In zdaj teče. Ko pa ta zvok? Zdaj, če gledamo na odela proizvajalca, ki so drugače res fina, z izjemo, da niso v slovenščini, ampak neč hudo, se še kaj novega naučimo. Piše, da gre noter za 3 litre olja. Zdaj, tukaj, olje. In jaz imam zdaj sicer tukaj 5 litrska kantica, pa še prej mi je stalo nekaj, tako da bom bel pa občutku, pa vsake tukaj cajta bom stale šipka, stale palčka, pa hlijal, koliko je noter, tako da bo vse prav, tako kot mora biti. Zdaj, ko prej nisem ulovil tizga čepa tukaj, a mogo pa jaz kot v tem mehnem črnem bazenčku, pa cajt bom zamenil kangljca, da ne bo tekl pa tleh, tako da zdaj pa še res veselo na delo. Čudovito. Tu je tale čep. Zdaj pa še spucat, pa nazaj dat. Zdaj pa še caj, da nalijamo tale olje za starodobnike. Pa zdaj nema smedini, ali se vsem meni zdi, da je ko hljaš tole olje, da te tako prav malo pomirja, ne vem. Ok, zdaj olje sem zamenjal, dotočil sem ga cirka 3 litre, to je zdaj tako navuč rečeno. Zdaj se grem pelet tako ne dva kruha, kakšen kilometrček dva, da se lih malo olje vteče. Dem pol tudi luži videl, če ga res dost noter, ker zdaj na tisti šipk, tisti minimum pa maksimum pa to svetlo olje. To je kar slaba kombinacija, tako da je pejma se pelet, pojma pa še enkrat pahljel. Zdaj pa sem pahljema, koliko je olje noter. Zdaj, če se vidi, prej je olje lih tukaj do MI. Kar bo načeloma za enkrat v redu. Čeprav neko mes na meje med minimum pa maksimum. Kadar se pa še ima bela barva, pa ko ima bel točno tule, še ima lahko pa še kaj delil, če treba.
današnja dva izziva sta bila uspešno opravljena, jaz sem nad svojimi sposobnostmi kar malo presenečen. Zdaj, če bi vas še kaj zanimalo tele handy, dejte postiti spodaj kakšen komentar. Zandražem se bo še naprej potrudila, da bi posnila kakšen vlog tudi stale handy, da bi šla na kakšen izlet ali pa še kaj taha bolj ekstra. Da takrat dejte subscribe, lajkat, šerat, ker to nama res veliko pomeni. Hvala vsem!